Dober večer in lepo pozdravljeni, drage gledalke, cenjeni gledalci, pri spremljanju osrednje informativne oddaje dneva torkovega VTV magazina. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. Društvo upokojencev Dravograd beleži častitljivih 70 let. Ob jubileju so dobili tudi nagrado občine Dravograd. Nedvomno so upokojenci v Dravogradu pomembna sila, na katero gre računati vsak trenutek. V 70 letih so se izkazali na številnih področjih. Danes je njihovo delovanje usmerjeno bolj v socialo. Nekoč se je to delalo na nek sindikalni način, da so se delali ozimnice, oskrbovali si upokojenci iz leti, seveda tisto je bilo pa družabništvo in šport pa skozi vsa ta 70 letja. V teh 70 letih je bilo mnogo postorjeno. Jaz verjamem, da vsi tisti, ki so bili pred mano predsedniki, so imeli tudi svojo vizijo, svojo željo, ampak seveda so bili tako, kot smo mi omejeni, tudi oni omejeni. Veliko nam je uspelo, veliko je njim uspelo in upamo, da tudi v prihodnje nam bo uspelo, da bomo društvo upokojencev ohranjali v tem nivoju, v tem kondiciji, da bomo koristili našim članom. Delno pomlajeno vodstvo društva si zdaj prizadeva za pospešitev ritma delovanja. Program starejše za starejše je program Zveze društv upokojencev in vsa društva bi morala biti vključena za to. Zato, ker z njim prihajamo do slehernega našega upokojenca in ugotavljamo njegov socialni status, ne zgolj zato, da bi nekdo lahko razpolagal s podatki, pa mogoče prišel do kakšnega šikaniranja, ampak prvenstveno zato, da se seznanimo s socialnim stanjem naših upokojencev in da jim lahko pomagamo. V programu je že bilo veliko povedanega. Ve se, da poteka od 69. leta naprej starosti, se anketira, se izpolni obrazec, se prijavi in seveda potem na podlagi našega prostovoljca, ki ga obiskuje, tega našega upokojenca, seveda ugotavljajo stanje in če potrebna pomoč, se tudi pomaga. Drugo pomoč, ki smo, oziroma drugo aktivnost, ki smo jo uvedli, smo pribirali zgor po časopisih, pa tudi, seveda, ko sem se seznanil z ostalimi predsedniki, kaj počnejo kot aktivni predsedniki, kakšne aktivnosti izvajajo, sem ugotovil prostovoljni prevozi. Sejka, absolutno bomo šli tudi v to. Naša velika akcija, ki nam je uspela za nakup vozila, še danes opravljamo, bom rekel to, pred 4 leti, smo pričeli s tem se ukvarjati, vozilo smo nabavili, imamo prostovoljce 12 voznikov, ki to, bom rekel, opravljajo zelo, zelo profesionalno. Imamo magistro Morijo Vanko kot podpredsednico, ki vodi to, tudi program starejše za starejše in seveda tudi prostovoljstvo glede tega prevozov. In moram reči, da smo naleteli na zelo, zelo pozitivne ocene. Tudi občina nas je prepoznala. Občina nas v začetku morda ni na ta način videla, kaj si želimo, ko so pa videli naše akcije, ko so videli naše uspehe, nam pa moram reči zelo pohvalno do občine sledijo in nam tudi pri tem pomagajo. Zdaj je spodnji del članstva tudi pomlajen. Ki je prepričal tudi ostale člane, naprimer samo v lanskem letu smo včlanili novih 72 članov v društvu. To je za populacijo upokojencev v Dravogradu izredno veliko. 72 članov, glede na to, da nam jih seveda vsako leto nekaj umre, nekaj jih izstopi zaradi starosti, je zelo veliko procentualno. Nas je okrog 1000, že vsa leta, kar vodim društvo, 1035 nas je bilo, ko sem sprejel, še danes smo nekje okoli 1000, malo zgoraj, enkrat čez 1000, enkrat malo po 1000, ampak tu nekje smo. Ugotavljamo, da se mladi članstvo, kar je za mene razveseljoče, nisem pa vesel takrat, ko se kdo izčlani. Zato tudi aktivnosti, ki jih pripravljamo in o katerih se pogovarjamo, kako pomagati tem najstarejšim, tečejo pogovori, iščemo možnosti, na kakšen način jih zadržati in jim ustreči njihovim željam, da ostanejo člani. Še eno veliko željo imajo upokojenci iz Dravograda.
Ta prostor je naš velik problem. Največji strošek, 135 evrov plačujemo vsak mesec nepremičninskemu skladu, ki je lastnik naših prostorov. Kar bom rekel za nas v končni zaključni številki, finančno, če pogledamo, kar 12 pomeni to kar veliko denarja. Ogrevanje na elektriko. Želimo si novih prostorov. V sodelovanju z občino smo se že nekajkrat pogovarjali o možnosti selitvi nekje tukaj čisto blizu. Nam je lokacija izredno ljuba tukaj, zelo prepoznavna, ljudje radi sem pridajo. In seveda naša želja je še zamenjava vozila. Vozilo je staro 3 leta, ni izrabljeno, ima svoje kilometre, ampak je, ugotavljamo, to so dali tudi pripombe naši vozniki, na podlagi tega, ko upravljajo prevoze, da starejši ljudje težko sedajo v to naše vozilo. Vozilo bi bilo potrebno nekoliko više, to se pravi vsaj ta eno prostor, skarkoli, in seveda, da bi to vozilo zamenjali. Če nam to uspe do konca našega mandata leta 2024, da pridemo v nove prostore, da dobimo novo vozilo, še vedno po podpori skupaj z občino in ostalimi tistimi, ki bodo želeli sodelovati pri tem, bomo naredili veliko. Seveda pa ob popolnitvi programa, kar je pa moja želja, da zadovoljimo tudi tiste najstarejšo populacijo. Nekako mlajšo populacijo skozi družabniški del vodenja društva nam nekako deluje, pa šport nam deluje, pa bom rekel, vse te prostovoljne zadeve, ki se odvijajo znotraj ali kaligrafija, ali tele zadeve v zvezi obujanja spomina, ali ročnodelske spretnosti. Vse to nekako poteka, ampak to prihaja do, bom rekel, ene monotonije, ko prihaja samo eni in isti. Ne? In to ni dobro. Moramo spremeniti tempo, še dodaja Kljajič, in privabiti nove člane. V občini Velenje so v poletnih mesecih veliko gradili in obnavljali. Novo podobo dobiva staro velenjsko jedro, hkrati pa je že obnovljen oporni zid pri cerkvi. V mestni občini Velenje se v poletnih mesecih veliko gradi in prenavlja. Novo podobo počasi dobiva staro mestno jedro, hkrati pa jo obnovi oporni zid pri cerkvi. Otvoritev prenovljenega starega trga bo 18. septembra. Na tem mestu pripravljamo večjo prireditev. Upam, da nam bo uspelo zaradi zdravstvenih razmer izvesti, če ne se bomo pa prilagodili. Tako da tudi tukaj, da se tukaj živečim in tukaj delujoč čim zahvalimo za potrpežljivost. Gradnja kar nekaj časa trajala. Oporni zid je bil res v slabem stanju. Potem, ko smo pričeli za obnovo starotrškega jedra in tudi širše okolice, smo se odločili, da bi tudi ta zid obnovili in smo se skupaj s cerkvijo in škofijo dogovorili, da skupaj gremo v obnovo. Tako smo po smernicah Zavoda za varstvo naravne in kulturne dediščine Slovenije pridobili gradbeno dovoljenje in pričeli z obnovo. Obnova gre tudi k koncu, tako da bo tudi otvoritev tega dela v sklopu otvoritve obnove celega starotrškega jedra. Ob tem pa moram reči, da se iskreno zahvaljujem tukajšnjemu župniku in predstavniku iz škofije, da smo res našli skupno točko in da smo to uredili. Celotna investicija, kjer je vključeno od projektiranja, nakupa zemljišč do gradbenih del, nadzorov, je 1 900 000. Tukaj je 50% sofinancira država in Evropska unija. Oporni zid je izven teh sredstev, izven tega projekta in je strošek okoli 100 000 evrov, ki si ga pa delimo z cerkvijo, škofijo in občina Velenje. Pri koncu pa je tudi izgradnja nove večnamenske ploščadi za gasilce, ki se bo uporabljala za parkiranje gasilskih vozil in za hiter prevoz ponesrečencev. Izvajamo gradnjo novega prostora, kjer bo namenjen gasilcem, pa tudi pristajanju helikopterja za namene reševanja ponesrečencev oziroma za interventne prevoze obolelih oseb. Tako da ta prostor se tudi zaključuje. Mislim, da bo naslednjem tednu že položen asfalt in pričakujemo, da bomo nekje v začetku septembra imeli otvoritev tega prostora. Plaža ob Velenjskem jezeru je ena najbolj atraktivnih turističnih točk v Sloveniji. Privablja tako domače kot tuje obiskovalce. Do sedaj pa je bilo parkiranje ob jezeru brezplačno.
Z letošnjim avgustom pa so uvedli plačilo parkirnine in postavili zapornico. Zanimalo nas je, kakšni so prvi odzivi obiskovalcev Velenjskega jezera po uvedbi plačila parkiranja. Prva ura parkiranja je brezplačna, vsaka ura naslednja je 1 evr do 5 ur, nad 5 ur pa je 5 evrov celodnevno parkiranje. Jaz mislim, da to ni predrago. Ljudje so trenutno to zelo dobro sprejeli, ni nobenih negativnih odzivov. Konec julija so se pričela dela na vodovodu Vinska gora na območju Lipja in Črnove in sicer na manjkajočem odseku. Gre za vodovod, na katerega se bo priklopilo 13 objektov, stanovanjskih objektov. Zaključen bo nekje konec septembra do začetku oktobra. Mestna občina Velenje se lahko pohvali številnimi lepo urejenimi otroškimi igrišči. Od premogovnika Velenje so prevzeli še enega, ki je sredi prenove. Na območju jezera, kjer imamo tudi nov prireditven oder in prostor, to je naš objekt Vista, smo od premogovnika prevzeli v upravljanje eno večje otroško igrišče. Dobili smo služnost in ga bomo nekje do konca oktobra obnovili, stara igrala odstranili, nekaj v okviru enega evropskega projekta namestili nekaj novih igral, tako da bo res to igrišče takšno, kot mora biti, pa kot so vsa igrišča po mestu. Obetamo si lahko, da bo mestna občina Velenje zakorakala v jesenske dni še lepšo prenovljeno podobo. Občina Šoštanj tudi letos organizira počitniško delo v času poletnih počitnic z namenom omogočiti dijakom in študentom delovno preživljanje prostega časa. Na razpis so se prijavili vsi mladi, ki so do opravljanja dela dopolnili 15 let, zaključili osnovno šolo in imajo stalno prebivališče v občini Šoštanj. Občina Šoštanj tudi letos, kot vsako letos do zdaj, organizira počitniško delo in sicer je to pod geslom Olepšajmo Šoštanj in to je za mlade kar velik. Namreč tu se dobijo mlajše generacije, starost mora biti do 15 let in potem so lahko tu dijaki, študentje, ki se prijavijo na naš razpis za delo, za počitniško delo. Mi imamo na razpolago v proračunu 30 tisoč evrov in prijavilo se je 115 dijakov, študentov in razdeljeni so v 8 skupin, po 15, po 10, če je treba. Delajo en teden, to je 35 ur na teden in tu zaslužijo po 5 evrov približno na uro, kar je 175 evrov. S projektom Mladi lepšajo Šoštanj in okolico želijo pri mladih še naprej spodbujati medsebojno ter medgeneracijsko povezanost in povezanost s krajem, v katerem živijo. To je tudi priložnost za ustvarjanje novih poznanstev in sklepanje novih prijateljstev. Jaz mislim, da so tu prednosti. Zakaj? Zato, ker prvič dobijo tisti denar, ki ga zaslužijo z svojim delom in ga znajo bolj ceniti. To je eno, drugo se tudi podružijo, nova prijateljstva sklenejo in pa seveda opravijo tisto delo, ki jim ga naši občinari naložijo, tako da smo obojestransko zadovoljni. Bila so že leta, ko je bil velik naval. Potem je bil pač lansko leto ta COVID, ki je kar zmanjšal naš oziroma interes za delo. Kar se pa tiče naprej, pa jaz mislim, da je nekje konstantno, tam, vedno je tam preko 100 prijavljenih, za katere potem poskrbimo z delom, da pač zaslužijo in doprinesejo svojim delom k lepšemu izgledu Šoštanja. Eden glavnih namenov akcije je spodbujanje in utrjevanje pomena čistega in urejenega okolja, v katerem živimo. Tudi jaz grem na teren in pogledam, pa jih malo spodbujam, drugač mi pa poročila dajejo naše vodje, kaj se dogaja, tako da smo vse stransko zadovoljni. Mladi delajo po teden dni, delo je zanimivo in pestro. Ja, zjutraj ob 7 se dobimo na rokometnem igrišču, tam naredimo nekak mal, bom rekel, analize preteklega dne in pa naredimo plan za dan, ki nas pa čaka.
potem gre do vse skupaj na teren, po skupinah, kakor jih pač razdelimo oziroma kako se pač dogovorimo. Če je treba, nabavimo tudi kakšen material vmes, ki je pač potreben za samo delo. Potem se pa nekako skupine razgubijo, grejo na vsak svoj konec in do pol desetih so na tistem delovnem mestu, kot smo se zjutraj dogovorili. Ne. Jaz, če se le da, grem enkrat, mogoče celo dvakrat malo krog, ker kakorkoli je kontrola je še vedno bila in je dobrodošla. Ne. V pol desetih se zopet dobimo na rokometnem igrišču, tam občina da, bom rekel, en sendič, tako da se pač malo lahko podložijo. Kar se same pijače tiče, je bilo dogovorjeno, da jo imajo s seboj, oziroma da si sami priskrbijo. Istočasno tudi povem, po Žoštanju imamo kar nekaj pitnikov, da lahko tudi tiste uporabljajo, ker so pač namenjeni za to. A ne. Tako kot sem rekel, pol desetih se dobimo, pol ure imajo za malico, na to pa zopet naprej na delo. Zdaj, če je delo od pred malice še ostalo, nadaljujejo tistega, če ne gremo pa kam drugam. Veseli so, da mladi radi delajo, so veseli, natančni, dosledni. Ja, jaz bi izpostavil predvsem to, da tistih 7 ur, kot so, bom rekel, zaposleni, da so res tu. So prisotni, bom rekel, opažam tudi eno stvar, da tudi mobiteli ne laufajo več tako so včasih. A ne. Tudi to so se malo, bom rekel, nekako navadili, da če si v službi, si v službi, ne možeš biti, ne vem, na internetu. A ne. In dejansko bi lahko rekel, da to je tista največja odlika, da jih pač imamo 7 ur tu, da se tudi oni zavedajo, da je to delovni čas, da tudi tist evro, ko ga zaslužijo, vse ni veliko, ampak tudi tist, kar si ga zasluži, si ga moraš zaslužiti. A ne. Marsikdo si misli, da denar pada z neba, vse je res, pobrat ga je treba, to pravijo, ampak po drugi strani pa, če ga hočeš zaslužiti, moraš pa nekaj narediti za to. Vsekakor pa nimajo vpliva na vreme. Je, bom rekel, vse sorte problemov pri tem, med drugim vidim je velik problem v sami naravi. No. Če dež pada, jih ne možeš dati nekako obrezovati, čistiti, pometati na javno površino. Če je sonce tam 30 ali pa 35 stopinj, jih tudi ne možeš dati peč se na ta sonce. Ne. Noben ni dolžen to delati v takih pogojih, a ne. Po drugi strani jaz jih tudi ne morem to terati, ne bojo rekli lega volka, kak je pa. A ne. In dejansko se moramo malo prilagajati. Tako da, ko je dež, jih pač dam nekam pod streho, včasih se naredi, da celo ni, bom rekel, v tistem trenutku za vse, ampak kljub temu se potem nekako najde, pa nekako spela tako, da imajo vsi dovolj. Kaj meni o delu mladi? Jaz sem se pa odločil za počitniško delo s prijatelji, ker imamo zdaj prosti cajt in da bi si zaslužili malo, da nismo odvisni od staršev. Tukaj mi je zelo v redu, počutim se v redu, malca vse super, delo ni pretežko, fajn je za delati. Priporočam še tudi drugim. Delamo počitniško delo, odločili smo se, da delamo, ker imamo malo prostega časa, pa da zaslužimo malo denarja. Tudi zaradi mladih in s projektom Mladi lepše v Šoštanj in okolico je Šoštanj lep in prijazen kraj. V poslovni enoti Energetika komunalnega podjetja Velenje izvajajo dejavnost gospodarske javne službe, oskrba s toplotno energijo in hladom in oskrba z zemeljskim plinom. V mesecu avgustu izvajajo kar nekaj del povezanih z remontom. Energetski viri so omejeni, to nam narekuje čim bolj racionalno pretvorbo, transport in porabo energije vseh vrst. Pri tem ni pomembno, koliko energije je na nekem mestu v določenem trenutku na razpolago, pomembno je, da vzpostavimo pravilen odnos do vsakršnega energetskega potenciala. In tega se zavedajo tudi v komunalnem podjetju Velenje, poslovni enoti Energetika. Poslovna enota Energetika vključuje 3 dejavnosti in sicer oskrbo s toplotno energijo, to je daljinsko grevanje, oskrba z zemljskim plinom in pa oskrba z hladilno energijo. Omrežja na daljinskem ogrevanju je cirka 160 km, toplotnih postaj je preko 450. Sistem je star cirka 62 let in moram reči, da smo ga skozi vsa leta z dobrim vzdrževanjem ga tudi za vnaprej dobro ohranjamo.
Ponavadi se remont izvaja v mesecu juliju in avgustu, zdaj je drugače. Remont ni več časovno opredeljen, izvajamo ga po sklopih, kar je za nas lažje. V smislu, lažje se prilagajamo vremenu, ni razmočenosti na terenu ter oviranja in pa delo tudi prilagajamo glede na razpoložljivost delovnih ekip in pa na prioriteto izvedbe del. Kaj je remont? Remont je v bistvu skupek del, s katerim skozi opaženja, skozi leto nekako upišemo sestav del, ki nas čaka, da obnovimo vitalne energetske naprave. Izvajamo ga v bistvu glede na prioriteto del, se pravi, imamo skupine ljudi, tudi gledamo, kdaj je kdo razpoložljiv, na splošno, kaj so prioritete v določenem tednu oziroma dnevu. Ja, v bistvu tu stojimo pred jaškom industrijska cona, tu smo preuredili jašek, kjer sta dva razdelivca. Iz teh dveh razdelivcev sta dve odcepne veji. Ena je za področje Stare vasi, ena je za področje Veplasa. Namen preureditve tega jaška je pa bil, v bistvu bil je hidravlično neugoden in v bistvu s temi razdelivci smo rešili te hidravlične probleme. Uredili ga bomo pa tudi od zunaj, ga polepšali in v bistvu bo eden izmed jaškov na tem segmentu bo urejen, imamo jih pa še nekaj za urediti. V poletnem času potekajo številna dela. Lovišča remonta so na področju mestne občine Velenje in občine Šoštan. Na področju mestne občine Velenje menjujemo akumulatorje, sanitarne tople vode. To je v bistvu za pripravo sanitarne tople vode. Menjujemo zaporne elemente. Na področju Šoštanja je predelava na cesti Talcev 3, se pravi tudi sanitarne tople vode in pa kapitalno delo je pa v bistvu jašek na industrijski coni, ki stojimo sedaj pred njemu. Potrebe po energetski oskrbi so bile za izboljšanje bivalnega udobja tako v obsegu kot v načinu zadostitve vedno odvisne od številnih dejavnikov in so se z leti spreminjale. Načrti za prihodnje so smeli. Načrti v energetiki so, da ohranjamo v bistvu dejansko stanje, kot je, ga še naprej vzdržujemo in pa seveda v bližnji prihodnosti tudi vključevanje obnovljivih virov energije na posamezna območja. Pred kolektivom poslovne enote Energetika so vedno novi izzivi pri izvajanju energetskih dejavnosti, ki jih ambiciozno obvladujejo in uresničujejo. Vsekakor je v bistvu vizija in sicer to, kar je že v medijih napisano, poteka zelena oziroma ja, pristop je k zeleni transformaciji daljinskega ogrevanja. To pomeni, da vsekakor bomo na določenih delih omrežja že vključili obnovljive vire energije, ampak je še preuranjeno govoriti točno kdaj. Z načrtovano zeleno preobrazbo daljinskega ogrevanja v Šaleški dolini bodo tudi v prihodnje zagotavljali nadstandard toplotne oskrbe in stabilnost energetskega gospodarstva. Tehnične težave, zaradi katerih je bila knjižnica Velenje nekaj dni zaprta, so odpravljene in tako je knjižnica že nekaj časa ponovno odprta. Knjižnica Velenje je bila zaradi tehničnih težav zaprta teden dni. V ponedeljek 26. julija smo bili primorani zapreti vrata knjižnice za naše obiskovalce, saj je iz zgornjih prostorov začela liti voda, namreč sedaj, ko se je odprla kavarna, zopet ponovno, ne, bili smo sicer veseli, da se je odprla, ampak se je zgodilo to, da so nekako potem po uporabi sanitari in tega začela voda liti, ravno na izposojni pult knjižnice Velenje, tako da pač nismo mogli knjig sposojati. Bralci so lahko knjige sicer vračali v knjižni nabiralnik. Smo pa takoj seveda urgirali, poklicali dežurne, čistilni servis, potem razne mojstre, ne, da so to seveda sanirali in nekako potem v petek so zaključili z del. Tako da smo lahko v soboto 31. julija zopet ponovno odprli vrata. Kakšna je škoda? Mislim, da večja škoda na srečo ni nastala, saj je bil ta izliv vode par centimetrov nov od izposojnega pulta od teh računalnikov, a ne, ki jih uporabljamo, tako da bila je morda kakšna materialna škoda na tleh, ampak mislim, da to se bo posušilo, saniralo.
Je pa res, da bomo sedaj morali še knjižnico dobro pregledati, a ne? Bodo še prišli izvajalci saj na večjih mestih še toči, ampak ni tako hudo, da bi morali zapreti vrata, tako da to pa seveda nas še čaka v naslednjih dneh. Knjižnica Velenje z enotami deluje s poletnim delovnim časom. Poletni delovni čas mestne knjižnice Velenje, ponedeljek, sreda, petek od 8 do 15 ure, torek, četrtek pa torej ves dan od 8 do 19 ure, sobotni delovni čas od 8 do 13 ure. Mestna knjižnica Šoštanj je odprta ponedeljek in sreda popoldan, se pravi od 12 do 18 ure in ob petkih od 8 do 14 ure. Mestna knjižnica Šmartno v Paki pa vsak torek od 12 do 18 ure. V knjižnici Velenje so preko poletja pripravili vrečke poletnega branja. Poleg seveda običajnega gradiva, ki ga tudi izpostavimo za poletje, a ne na mizo priljubljene, smo pripravili tudi bralne pakete, vrečke poletnega branja, kamor knjižničari vložimo 5 knjig po našem izboru in seveda različnih žanrov in to vam ponudimo v izposojo za poletne dni. So pa različni žanri, se pravi kriminalni roman, zgodovinski roman, družbeni roman, ljubezenski, vsakega nekaj, tako da zagotovo vsak najde nekaj iz te vrečke zase. Izvajajo tudi številne delavnice in dogodke. Vsako sredo vas vabimo tudi sedaj v avgustu na zabavne srede, tako imenovane. Trenutno ravno poteka Lego delavnica v pravlični sobi, kjer otroci ustvarjajo z Lego kockami. Potem naslednji teden imamo ustvarjalno delavnico, pa še se pravi dve ustvarjalne delavnici in društvo Želiščarje Velenje bo pripravilo tudi v sodelovanju z njimi, torej bomo pripravili poletne šopke, seveda pa si bodo lahko tudi naši obiskovalci ogledali razstavo, ki jo bodo otvorili, ki jo bodo postavili naslednji ponedeljek v osrednjem razstavišču. Sicer pa je v knjižnici Velenje na ogled tudi nekaj razstav. Drage gledalke, cenjeni gledalci, končanje torkov VTV magazin. Želimo prijeten preostanek večera. Lepo se imejte še naprej in nasvidenje.